Mogoče, da tem niste bili obveščeni, bili ste predsednik vlade. Jaz sem nekaj dni nazaj prosil, da se ta depeša slovenske obveščevalne službe torej razreši tajnosti in da ima slovenska javnost vpogled v ta kratek dopis, ki sem ga bil prejel na mizo. To je bilo 2 leti potem, ko se je ta operacija začela in v depeši, to bom tvegal povedati, ker je bilo to že javno rečeno, je bilo povedano, poudarjeno, da se s tem že ukvarja urad za preprečevanje pranja denarja. Torej, če predsednik vlade dobi informacijo, da se s tem že ukvarja urad za preprečevanje pranja denarja, meni, da pristojni organi že opravljajo svojo nalogo. Ne vem, kaj bi predsednik vlade še takrat... Ne vidite nobene možnosti, kako bi lahko kot predsednik vlade takrat ukrepali? Tudi moji svetovalci niso, ker so videli, da se s tem že ukvarja urad za pranje denarja. Ali ne potem predsednik vsaki znova preverja, ali je to res ali ne in kako tečejo stvari? Ne. Zato imamo druge službe, ministerstva, uradnike in ne nazadnje, urad za pranje denarja, ki je po 2 letih začel z delom, ko sem jaz dobil to informacijo. Hvala. Gospod Šiško, leta 2009, že prej ste načela to temo z gospodom Pahorjem, vas je kot predsednik vlade obiskal in vas osebno prepričeval, da ne zbirate podpisov za referendum proti vstopu Hrvaške v zvezo NATO. To je nekako oslabilo položaj Slovenije na mednarodnem prizorišču. Bi vi storili enako kot gospod Pahor? Nasprotno, to nikakor ni ničesar oslabilo. To je bil začetek druge veleizdaje drugega predsednika Republike Slovenije, dr. Danila Türka. Kajti dr. Danilo Türk je med rokom za zbiranje podpisov, ratificiral pristop Hrvaške k NATO. Zakaj? Zaradi tega, ker je NATO že organiziral svoj veliko srečanje, na katerem je bil edina točka vstop Hrvaške v NATO. In je šel predsednik Republike Slovenije preko zakonov slovenskih in preko slovenske ustave. To je ravno tako veleizdaja, protizakonito, izdajalsko početje. Sploh nobeden medij tega ni povedal. Nikoli to ni bilo objavljeno. Zakaj? In zdaj govorimo danes tukaj o odgovornosti. Točno, treba je spostaviti institut odgovornosti in ti ljudje morajo odgovarjati komu? Slovenskemu ljudstvu. Ne zakonom, slovenskemu ljudstvu. Gospod Popovič, ta teden bi morali spet sesti na zatožnje.